Lep dobro dan, vam želimo. Spet smo tukaj na Štajnerjevi ulici, da vam pokažemo, kako so parkirana vozila na pločniku, natančno na desni strani pločnika Štajnerjeve ulice. Mi se bomo prebili mimo avtomobilov, da vam pokažemo, kako parkirajo vozniki, ki tu ne bi smeli parkirati, samo počasi. To je tole, potimo naprej. Tukaj ne parkirajo, ker je v bistvu označba, da je vrtec in je prepovedano zastavljanje. No, tu pa zopet parkirajo, ker je pač tako, da se lahko prebijete čez. In ko že nekolikrat rečeno, zanimivo je, da večina voznikov parkiranje celo tukaj plača. Poglejte tole, plačilo je izvršeno. No in mi končajmo s pogledom na tole parkirno uro, s katero mesto Ljubljana pobira denar voznikom na neprav način. To je tistim voznikom, ki parkirajo na pločniku.